Zdravo, Klemen, ti si šel na eno potovanje pred kratkim, pa malo povej, kdaj si bil, kam si šel, zakaj si šel, kaj si videl, še mogoče kakšen poudarek, pa 3 pikice. Začetek potovanja je bil konec septembra, od 26. septembra do 1. decembra. Pot je pa v bistvu vodila čez Azerbajdžan, Gruzijo, Armenijo, Gorski Karabah, Iran in Turčijo. Vse skupaj nekaj 10 tednov. Cilj je bil predvsem videti južno-kavkaške države, hkrati videti, kako te države delujejo danes. Toliko let po razpadu Sovjetske zveze, kakšen je odnos med Azerbajdžanom in Armenijo glede Gorskega Karabaha, hkrati obiskati Kavkaške gore in spoznati čim več navadnih ljudi, slišati njihove zgodbe. Glavni cilj potovanja je bil pa drugače Iran, država, ki me je tako vsaj dobre 2 leti že klicala. Tako da v Iranu sem preživel največ časa, 4 tedne, v bistvu od severa do juga ter vzhoda. Prav skrajni sever sem sicer izpustil, pa zahod. Iran pa predvsem je zanimiv deloval ravno zaradi medijev, ki pač načeloma slikajo samo težave, zgolj ljudi, ki bi naj pač protestirali proti zahodu, imeli svoj režim. Vendar mene je zanimalo, kako je dejansko stanje. Stanje je seveda popolnoma drugače. Ljudje so izredno prijazni, ne podpirajo režima, pač želijo si več svobode, več zahoda. Ok, dej, še povej, koliko si pač vse skupaj zapravil, pa če misliš, da še boš nadaljeval kakšne epizode na tistem koncu? Celotna cena je bila v dobrih 2000 evrov, vključno z letalsko karto. Regija je nedvomno izjemno zanimiva. V tem trenutku najbolj privlačno prihodno potovanje deluje sever Pakistana, iz Lahorja prek Pešavarja v Afganistan in potem prek Herata v sever Irana in nazaj domov. Seveda, če bo varnost dovolj zadostna, vsaj solidna v Afganistanu. Najlepša.